Gledate oddajo Klepet ob kavi. Vidiš te pare in ne veš, a sta to mami in sin, mama in nečak, mogoče mama in vnuk. No, jaz se seveda držim pravila, če osebi ne poznam, da nikakor ne sklepam, v kakšnem razmerju ne bi bila, ker na prvo žogo je lahko to zelo težko ugotoviti in res, bog ne de, da se pol zmotaš, ne? In če se izkaže, da je njuno razmerje ljubezensko, potem ste nasrkali. Je pa sicer tudi znatna verjetnost, da bo s časoma nasrkala tudi njuna zveza. Statistika je namreč takim parom precej nenaklonjena. Pri partnerju z 10-letno razliko je verjetnost razveze 34%, osebe, med katerimi je 20 ali večletna razlika, pa je verjetnost, da bi ostali skupaj za zmeraj pičla. Zgolj 5% takih vez se torej obdrži, ostalih 95% pa življenje nadaljuje ločeno. Raziskave so bile narejene iz strani Univerze Emory v Atlanti, 3000 sodelujočih je bilo, tako da ni to čist ne taka nedolžna stvar. Vseeno pa je seveda ljubezen res taka čudna reč in ne gre posploševati vsega križem. Zdaj, črne prognoze danes puščamo na strani in se seveda raje posvetimo razlogom, zakaj ženske izbirajo mlajše moške in tudi obratno. Z mano bo klepetala pisateljica Azra Širovnik. Azra, lepo pozdravljena. Dober dan. Čudovito izgledate, ne? Hvala lepa. Vas bom tudi kasneje vprašala, če veste morda kakšen tak fakt, da nam lahko tudi nam poveste, ne? Za začetek vam namesto kave, čeprav smo v oddaji Klepet ob kavi, ponudam eko zelenje. Prej smo mi tudi pH test naredili in smo ugotovili, da sva super zdrave, da dobro jeva, da ne rabva nič, da bi mogli dieto spreminjati, tako da evo, na zdravje, Azra, da bova res zdravi še naprej, ne? Zamislivo, da je šampanček. Šampanček, zelen šampanček, zakaj pa ne? Odlično je. Torej, zdaj moramo tudi se majčkeno osredotočiti na to, da prevladuje javno mnenje, ne? To se boste verjetno tudi vi strinjali, seveda se k sreči počasi vztrajno spreminja, da mora biti partner vedno starejši od partnerke. Ti odnosi so tudi manj, bomo rekli, družbeno sporni, ne? Saj ko ženske že od nekdaj so hodile v bistvu starejšimi moškimi. Obratni primeri pa so bili zelo redki. Azra, se strinjate s tem, ne? Je še vedno družbeno tako malo nesprejemljivo, če vidiš starejšo damo s kakšnim mlajšim žrebcem? Jaz mislim, da je to ostanek pač preteklih časov, ker ženske do 100 let nazaj niso bile pismene, niso imele svoje osebne svobode, ker niso bile niti v službi, niti so smele biti same. Tiste ženske, ki so bile same, so bile iz revnih slojev, iz sirotišnic, ki so jih potem šolali, da bojo same služile kruh. Recimo v Holandiji imate mesto, ki je mestni občan naredil hiške za take ženske in so rekli, vi se morate šolati zato, ker boste same morale zase skrbeti. Se pravi, za žensko je vedno hranil, oblačil in krojil usodo moški do 100 let nazaj. Ne pozabimo tega. In kaj se je zdaj tako zelo spremenilo? Zdaj se je spremenilo, kar ne pomeni, da se navežemo na temo današnjo, da starejše ženske tudi takrat niso imele mlajše moške. V visokih aristokratskih buržoaznih krogih krojijo usodo tisti, ki je imel denar. Torej, če je ženska ostala bogata vdova ali pa tudi, če ni bila vdova, če je mož bil nek general ali pa ne vem, v službi njenega veličanstva daleč ali par let od zunaj, sigurno je poskrbela zase. Mislim, to je dokazano. Ni rabila vrtnarja in bilo je dosti teh, ki mi zdaj rečemo, teh poštarjev? Ne, teh fantov jet-setovskih, ki so se pritihotapili na dvor ali pa v plemiško družbo ali pa meščansko in so pač jih starejše gospe nastavljale takim damam, svojim prijateljicam, oni so pa služili denar. Mislim, to je bilo vedno, samo je bilo zakrinkano in ni bilo tako javno, kot je to danes, lahko, ne? Res je. Zdaj, če govorimo o tem, recimo, zakaj ženske izberejo mlajše, ne? Ali je to potrjevanje, da je še vedno v bistvu vredna greha, ne? Ali pa energičnost mogoče na drugi strani mlajših moških, ne? Spontanost, iskrivost. Manj v bistvu so tudi resnobni in imajo dovolj življenjske energije, v bistvu ohranjajo tudi žensko mlado, ne? So to neki faktorji, po katerih bi ženska recimo se lahko odločila zavestno, od zdaj naprej izbira mlajše moške? Mislim, da se čisto vsak človek, ne glede na spol in ne glede na starost, vedno odloča nagonsko ali zavestno sam zase, za svoje potrebe. Torej, in potem jasno ne izbira in ne ozira se na druge in ne izbira sredstev za dosego svojega cilja. Kajti človeška natura je takšna, da sebi streže.
Danes si pač ženska upa javno sama sebi strešiti in se ne ozira. Zakaj? Zato, ker je osvobojena, ker ima svoj denar. Torej, govorimo ženska spet, ne vseh, ampak tisti elitni skupini žensk pač ima to dovolj samozavesti, dovolj samospoštovanja, da ve, kaj njej paše, kaj ona potrebuje in si lepo omogoči imeti življenje na takšni stopnji, tako kvalitetno, kot ona predstavlja, da je to za njo dobro in da je to za njo potrebno. Ampak tako bodva realni, ne? Mlajši moški imajo več energije, ne? Se mi zdi, da te bolj dvignejo gor, pa te pol, ki so že starejši, pa sam še tarnajo, pa pol še žleht tratajo, ne, na stara leta. Velja za vse ljudi. Recimo, tudi ženske tarnajo in so zoprne v določenih letih. So kakšne tudi mlade, pa so zoprne in tarnajo. To je odvisno od osebnosti in zrelosti človeka, kakšen je. Je pa res, da določene ženske, ki pridejo v določeno življenjsko obdobje, ostanejo mogoče same vdove ali se pa ločijo, nekatere iščejo pol spet ta status poročenih žensk in išče partnerja, ki bo peljal v gledališče, v opero in tako naprej. Ene si pa rečejo, zato imam pa prijateljice, jaz pa rabim seks in za seks jasno ne boš iskal moškega svojih let ali pa če imaš ponudbo od 20-30 let mlajšega do svojih let, jasno izbereš unga, ki se najbolj z njem mentalno ujemaš. Mentalno ujemaš, ker dobrega seksa ni brez dobrega mentalnega ujemanja. To je iluzija. Res je. Pa se vam zdi, počasi bil ta mit, ne, da ženske pravzaprav recimo, ko pridejo v menopauzo, ne, da takrat še posebej v bistvu rabijo veliko seksa, ker ne bi ta v bistvu pomirjal in sproščal hormone in da takrat je v bistvu idealno obdobje, da si najdejo mlajšega ljubimca. Definitivno je menopauza izjemno velik stres za biološko konstrukcijo, ne samo ženske, tudi moškega, čeprav moških ne govorimo o njihovi andropauzi ali nekaj takega, ne. Ženska pa je itak, od kdaj dobi prvo menstruacijo v hormonskem neravnovesju, 3 tedne. Neuravnovešene smo, ne? Skos. Ne, to pa nisem rekla. Mi smo že uravnovešene, ker našo hormonsko neravnotežo mi že obvladujemo drugi. Se trudimo, ne? Se trudimo, ja, tako. En teden na mesec smo normalne. Moški nima teh hormonskih izzivov, torej mi smo vedno v neravnovesju. Pred menstruacijo en teden, ovulacija en teden, po menstruaciji en teden. Enkrat sem rekla, nas bi mogli moški tako na rokah nositi, ker mi nikoli ne vemo, kak in kdaj bomo reagirali na kaj, ampak to tako nepredvidljive smo, samo ti lahko imaš strašno visoko zavest in visoko moč nadzora nad sabo, samo hormoni so hormoni. In dovolj je en klik enkrat in ti se cela stavba in zgradba in odločitev, da boš normalna poruš. Se pravi, pol pa prideš v menopauzo, ker se hormonsko neravnovesje izrazito zatrese in postaneš naenkrat v centru dogajanja nekega neravnovesja. Zdaj različne ženske to različno doživljajo. Ene imajo probleme tudi fizične, ene nimajo. Je pa zelo pomembno imeti močno mentalno konstrukcijo in vedeti, da je to na nek način polovica tvojega življenja in to je neka faza, ki ženska dela rebalans. Hoče noče ga naredi. Že hormonsko pretresljivo neravnovesje te prisili, da se začneš spraševati, kaj si do zdaj imel, kam zdaj greš, kako boš drugo polovico preživel in zdaj jaz ne vem, vaša generacija, ker menopauza ne izbira let, ne bo se ona premaknila, zato ker vaša generacija začne pozneje rojevati. Ampak recimo, to pride okrog 40 do 50 leta, kakor za katero, do 45, 50 za kakšno, ampak se začne že pri 40, ne. Se pravi, naša generacija takrat že imela odrasle otroke. Mi smo si lahko privoščile mogoče daljši period bolj kvalitetnega življenja. Če dobiš menopauzo, pa imaš 10-letnega otroka, takrat si ne moreš te spraševati, kakšno kvalitetno življenje si želim imeti, moraš tega otroka. Gor spraviti, tako? To je usoda ženske in matere. To pač ne moreš ji uideti. Na dolgi roki ne moreš. Če se takrat posvetiš otrokom, lahko si fraj, recimo, potem, ko je otrok 20 let.
Mislim, da prej govoriti je pretirano. Res je, ne. Zadnjič sem prebrala en dober aforizem, da je dobra tista mama, ki jo otroci več ne potrebujejo. Sem rekla, samo niso rekli, v katerem letu je to, njenem. Maminem letu, ne, kdajte to otrok. No, mi, ko smo ravno pri mamicah, ne, zelo so popularne med mlajšimi moškimi in mi smo se odločili, smo izvedli eno anketo. Moški so odgovarjali, če so kdaj bili z starejšo žensko in ali jih to privlači. Poglejmo. Ja, imel sem punco, ki je bila starejša od mene, ker sem bil star po moje 23, mislim, da je bila 7 let starejša od mene. Pa enostavno se mi zdi, da v ljubezni leta niso to pomembna, da važan je, kako se človekom ujameš, kako ga začutiš. Nisva sicer bila ful dolgo skupaj, pa ni bilo to nič kaj preveč resnega. Drugače imam rad mlajše punce, ampak še zmeri mogoče kakšno leto, 2. Se mi zdi pa, da je to pač odvisno od vsakega posameznika. Zdaj, te tako imenovane slavne milfe, ne, v katerih teče beseda zadnja leta zelo, ne. Veš, kaj bom rekel, nikoli nisem bil obseden s tem, da bi moral starejšo probati, sem jo pa seveda probal, ne, in moram reči, da neke hude razlike med starejšo in mlajšo ni bilo, razen v globokem grlu, ne. Tukaj pa starejše zmagajo, ne. To pa zgleda, da imajo to grlo svojo, skozi leta ga toliko natrenirajo, da tu pa ni nobenega problema, tudi za mene je bilo, tako da to je edina razlika, vse ostalo pa mislim, če je ženska prava, pa če dobro zbereš, nima veze mlada, starejša, ena bolj izkušena, druga ne, če si ti dober, prilagodiš vse sebi, ne. Jaz, ko sem bil mlajši, so mi bile tudi zelo všeč starejše ženske, vem, sem jih imel. Mislim, sem bil z njimi skupaj. Zdaj pa, ko sem starejši, so mi pa bolj všeč mlajše. Tako da zdaj imam pa mlajšo, tako da jaz sem pač tako speljal moje življenje. Zdaj pa seveda vsak pa lahko ima čiste kombinacije, vse možne kombinacije, jaz mislim, so sprejemljive. In ni pomembno, da bi o tem sploh to govorili. Tistega, ki ga imaš rad, s tistim si in konc komedije. Azra, zakaj pa pravzaprav mislite, da mlajši moški, recimo, zadnje čase je ful popularno, kaj se huda mamica, jaz samo še to poslušam, lej tole mamico, ne. Kaj smo bolj s tom materinstvom postale bolj seksapilne, zrele, ali morda oni gledajo bolj na to, kaj mora biti dobro v polsi, je pa že dala neki čez, ne, in ta sproščenost ženstvena. Pa jaz mislim, da ta komponenta sigurno je vključena noter, kajti tudi mladi moški so zdajle nekako vzeli si čas dozorevati do 30. leta, mogoče do 35. leta, kar bi človek prevedel, da so komot postali, ne? Ker recimo naša generacija je prevzemala odgovornost v 24. letu za družino. Danes pač je samski fant 35 let star. In popolnoma normalno je to, ne? To je zakaj bi on imel družino in otroke in odgovornosti v sistemu, ki ni recimo stimulativen za družino. In seveda je bolj komot imeti žensko, ki je finančno preskrbljena, ima svoje stanovanje, ni nujno sploh, da so otroci še pri njej. In on si tako misli, da dobi full service. Mogoče išče nadomestno mamico? Ne iščejo. Ni nobene nadomestne mamice, to je enostavno egoizem, obojestranski interes, obojestranski. No, nihče ničesar ne išče. Prej sem rekla, da vsak streže svojim potrebam, ne. In tle pa ženske take sorte, ki se v to spuščajo, velika večina je tudi pametnih. In ona dva v bistvu ta zveza lahko funkcionira, tako kot smo slišali, dolgoročno itak ne, ampak funkcionira, dokler funkcionira, če bazira na medsebojnem spoštovanju in jasni zavedanosti, kakšne vloge kdo ima. Vsak poskus neke špekulacije, izkoriščanja ali zlorabe, to hitro odpade, ker to so pametne ženske. Ta ženska, ki se v take stvari spušča, verjetno, predpostavljam, bi morale bi biti stvari jasne, kaj kdo od koga hoče. Predvsem mora biti temeljit odnos na enem spoštovanju. Ampak še vedno, Azra, bi rekla takole na hitro, da verjetno gre to bolj za površinski odnos. Če pa govorimo recimo o neki globoki ljubezni. Ni nujno, lahko gre za globok medčloveški odnos. Kajti ljubezenski odnos, zdaj smo videli v tem času, v katerem zdaj živimo in v kateri se mladi ljudje navezujejo stike, sploh globokih odnosov ni. Torej ne bi jaz tle govorila, mogoče celo nasprotno.
mogoče ta zveza ima lahko globlji medčloveški odnos, kot recimo med isto starima. Zaradi tega, ker je nekdo tle le zrel in sproži mehanizme sproščanja. Ne pozabite, da čisto vsak človek ima travme, pozitivne ali negativne. Recimo moje prijateljice, ki imajo sinove, pa imajo te sinovi starejše ženske, celo z otroci iz prejšnjih zakonov. Pa to so razlike tudi 15, pa celo 20 let. One pravijo, ja, jaz sem se s svojimi sinovi ukvarjala. Zakaj skozi rečete, da so to otroci, ki jih nihče se ni z njimi ukvarjal? Prav, jaz sem se tako ukvarjala globoko in poglobljeno, da oni z mlado punco nimajo kaj se pogovarjati. Torej, vsak pristop, vsaka taka odločitev, zakaj te privlači nekdo, mora imeti neko psihološko podlago, kar ni nujno, da ima negativno konotacijo. Ne? Oni so sigurno, vi veste, da vsak moški hoče biti sprejet, hoče biti občudovan, hoče dobiti neko potrditev, koliko velja in tako naprej. Največ se moški potrdi na dveh področjih, v postelji in v službi, oziroma z denarjem in v seksu. Torej, v seksu sigurno on želi biti, če ga potrdi neka zrela ženska, koliko je on super, koliko je on krasen, on postane tako samozavesten. Pol pa je vseeno, a ima tam nek denar, a nima denarja. Ker ti denar moraš imeti za mlado punco, ona rabi družino. Torej, njegove človeške lastnosti lahko pridejo, kvalitetne človeške lastnosti na plano in on se lahko v svoji koži dobro počuti. Mlade ženske normalno, to je nagon. Ona gleda moškega, ki je finančno preskrbljen, da ona lahko z njim ima otroke, da lahko on preskrbi njune otroke. Torej, to je tako preiskonsko nagonsko, ne? Tam pa je bolj brezskrben odnos. Seveda, tam ženska, če je ženska starejša, mlajši moški, če ona ni zrela emotivno, če ona ni stabilna v svoji vlogi samospoštovanja in samozadostnosti, lahko se tudi opeče zelo, ker vi morate vedeti, da vsaka ljubezen, tudi med mlado žensko in mladim moškim, jaz sem recimo imela moža mojih let, jaz nisem nikoli imela rada starejših moških, ker ne rada delam kompromise in starejši moški, če je nad tabo, vedno zahteva, da ti ubogaš. Jaz tega pač ne znam. Pametno. Ja, ubogati mora on, ki nima denarja. Torej, on, ki ga ima več, to je tako tudi danes, ne. Tako da jaz mislim, da je to zdajle en prevrat, ena antirevolucija v odnosih med ljudmi prišla. In da se predvsem pletajo ti medčloveški odnosi. Da je tisto drugo posledica. Še eno vprašanje, Azra, za sam konec. Se mi zdi, da pa še vse na eni strani, če gledamo mlajše moške s starejšimi ženskami, kjer Jack je, kjer frajer, ne, si je starejšo. Ker vidimo pa v bistvu starejšo žensko z mlajšim moškim na drugi strani, če gledamo pa to žensko, ne, in pa vsi še vedno nekako obsojamo. Zakaj je ta razlika? Zato, ker je to tako v program v možgane vržen. Jaz imam pa drugo javnomnenjsko mnenje, mislim. Danes, ko vidiš mladega moškega, starejšo žensko, reče, wow, ta pa še zmore. In mu starejši moški zavidajo. Ko pa vidimo mi naše fante, moške naših let, z mlajšo rečemo, revež, ta več ne more, ta ima sam še denar. Torej, ni vedno, wow, on je z mlajšo. To pomeni, da mu pač potenca pada in da mora jeti na mlajšo, ker mlade ženske rabijo večerje, diamante, dobre avte, hišico, družinico in tako naprej. Ja, hvala za tole, Azra, za čudovita pojasnila in res malo bolj razširjam. Moramo malo spreminjati v korist ženske mnenje, to javno mnenje, ne? Ker je to krivica se ženskam godi, če pač ostane tisto staro mnenje uveljavljeno še v vaših generacijah. Res je. No in ko ste ravno, seveda, Azra je tudi omenila, ne, diamant, jaz imam tudi eno tako fajn zadevo, ne, in sicer preverjali bomo, kaj pravzaprav najbolj se upada, kateri kamen z današnjo tematiko.
kristal roževec. Ja, gre za talisman brezpogojne ljubezni, en tak zelo fajni trik obstaja s pitjem vode, v katerem je čez noč počival torej roževec. Kaj naredite? Enostavno položite torej kristal v vrč vode, zjutraj pa oba s partnerjem to vodo spita. Če gre verjeti torej vsem napovedim, potem bo ves dan torej med vama vladala taka ljubka energija ljubezni. Ja, še več prijetnih vsebin tudi o kristalih in pripravi torej eliksirjev najdete na klepetobkavi.si. Super novička vas čaka in sicer 3 kristali, ki bi jih moral poznati prav vsak. Spremljate nas tudi seveda na YouTube kanalu, pa na družabnih omrežjih Facebook in Instagram. Če imate seveda slučajno kakšen predlog zanimivega gosta, ki si ga želite videti v naši oddaji, pa napišite na info@klepetobkavi.si. Veseli smo seveda vaših pisem, vaših idej in tudi vaših druženj v živo. Pod zavihkom dogodki preverite, kje vse se lahko tudi vidimo v živo. Lepo se imejte in srečno!